Torej, moje ime, naj se vam najprej predstavim, moje ime je Vida Žaber Al-Rahija in sem v Centralni ekonomski knjižnici zadolžena za nabavo vseh gradiv, ki si jih lahko izposojate, prav tako e-knjig, plačljivih člankov in pa seveda tudi študijskih primerov za potrebe študijskega procesa. Zdaj bi jaz kar predlagala, da se sprehodimo po naši knjižnici, ko vam bom najlažje pokazala vse te zadeve, kar sem vam pripravila za danes. Kot že veste, ima naša knjižnica že veliko elektronskih knjig, ki so vam dostopne v digitalni knjižnici pod zavihkom elektronske knjige. Tu notri najdete vse podatke o bazah, ki jih imamo trenutno naročene in pa kako dostopamo do teh baz. Če vam recimo pokažem kar na EBSCO, kliknemo bazo, potem pa se prijavimo z uporabniškim imenom in članskim geslom, ki ste ga dobili ob prijavi v knjižnico. Hkrati moramo izbrati tudi našo knjižnico. Če tega gesla nimate, se lahko obrnete na mojo sodelavko Jano Logar in ona vam bo z veseljem pomagala in vam dodelila to geslo. V e-tutorju pa kar poglejmo, kaj potrebujete za to, da boste lahko dostopali do elektronskih knjig doma. Kliknemo iskanje po zbirkah in na levi strani imamo EBSCO e-knjige in ProQuest e-knjige. Pri obeh dobimo podatke o tem, katere programe potrebujemo, če hočemo knjigo brati na računalniku ali pa če želimo knjigo brati na tablici oziroma pametnih telefonih. Za računalnik potrebujemo Adobe Digital Editions, se pravi, ga snamemo dol, potem se registriramo, in pa Bluefire Reader, to potrebujemo pa za vse ostale naprave. V e-tutorju imamo tudi pod novim knjigam veliko elektronskih knjig, ki jih je knjižnica nabavila februarja letos. Bom poskusila, če bo meni ratalo, prej Martini ni, ker je bila že prijavljena. Se pravi, kliknemo knjigo in potem ravno tako kot za bazo se prijavimo tudi za to elektronsko knjigo. Bom recimo pokazala. Tu imamo recimo na voljo knjigo, spodaj vam piše dovoljenja založnika, se pravi, lahko shranimo do 100 strani, imamo neomejeno kopiranje, lepljenje in sočasno jih lahko to knjigo uporablja neomejen dostop uporabnikov. Če pa recimo med vsemi temi knjigami elektronskimi, ki jih imamo na voljo, ne najdete tisto, ki bi jo vi želeli, pa mi lahko v ta obrazec, ki se nahaja na levi strani, napišete naslov knjige, avtorja, leto izdaje, vaš e-mail naslov in pa dodatni komentar, da izrecno želite elektronsko knjigo. Mi se bomo potrudili in vaše predloge pregledali v najkrajšem možnem času, oziroma ali je knjiga pač primerna za našo knjižnico, jo tudi naročili in vas obvestili. Kaj več o tem, kako dostopati do elektronskih knjig, vam bo jutri povedala kolegica Lidija. Me pa lahko pišete tudi preko maila, in sicer kontakt vida.žaberl.rahija@efa.uni-l.si in mi tudi tu naročite katerokoli knjigo, podate predlog in seveda jo bomo naročili. To bi bilo zaenkrat z moje strani vse.